Uvodno razpoloženje je poskrbel koroški vokalni kviti Ajda. Hvala vam za pesem in upam, da nas bodo še parkrat razveselili. Vsem prisrčen pozdrav na otvoritvi razstavi Umetniki za Karitas. Posebej pozdravljam župana naše občine, dr. Matica Tasiča in vse prisotne, ki ste se udeležili te otvoritve. Razstava Umetniki za Karitas ni nova pri nas, ampak prave besede, kakšna je ideja, kakšen je projekt za to razstavo, pa nam bo povedala sodelavka Karitas, gospa Jožica Ličin. Prosim. Hvala lepa, lepo pozdravljeni prav vsi, ki ste se nocoj zbrali na tej prireditvi lepega in dobrega. Umetnike za Karitas smo začeli leta 1995. In prav v teh dneh mi je bilo dano, da sem nekje v arhivu dobila zgibanko, prvo zgibanko, ki smo jo v ta namen pripravili in zato se mi zdi prav in dobro, da vam povem, kaj smo prve besede, ki smo jih napisali. To so bile besede profesorja Antona Trstenjaka, ki je rekel, namen kulture in kulturnega prizadevanja naj bi bil tem, da bi bil človek vedno bolj človek. In prav zaradi tega smo pri Karitas že takrat začeli razmišljati, da Karitas ni samo zbiranje starih oblačil, ni samo delitev paketov, ni samo materialna pomoč, temveč da človek ne živi samo od kruha in kruh za dušo je tudi umetnost. Glasbena, likovna in katerakoli umetnost, ki bogati prostor in čas v svojem času. Takrat smo nekako plašno izbrali nekaj umetnikov, dobili strokovne sodelavce, ki so nam pri tem pomagali, sodelavke Karitas vaše vejo, da marsikaj znamo, vendar pobožne želje so največkrat premalo, potrebno tudi ljudi, ki se na to spoznajo in tako smo začeli. Danes pripravljamo že 22. likovno kolonijo. Pred vami so dela, ki so nastala v 21. To se pravi 21 let, tretji teden v avgustu, se dobimo z umetniki na Sinjem vrhu nad Ajdovščino, kjer ustvarjajo. Ustvarjajo za ljudi v stiski. In preko njihovih čopičev, barov, platem, mi sporočamo o stiskah, ki jih pri Karitas v določenem letu najbolj zaznavamo. 21. kolonijo smo dejansko posvetili našemu pokojnemu, dragocenemu sodelavcu, psihologu Bogdanu Žoržu. Veliko nam je dal,
Veliko nam je dal svojim znanjem, veliko nas je učil odnosa do ljudi v stiski in prav na koncu je v svojo poroki, duhovni poroki, zapisal: veselite se življenja. Veselite se življenja, veseliti se življenja, ko vam gre dobro, ni težko. Veseliti se življenja, ko gre človeku hudo, pa ni enostavno. In prav to nam je položil na srce. In zaradi teh besed mi sedaj z razstavo potujemo in opozarjamo, da je veselje do življenja tisto, ki reši marsikatero stisko. Ki reši človeka, ko ne vidi več izhoda iz stiske. Sodelavci Karitas, ki se srečujemo z ljudmi v stiski, vemo, da je poslušanje in še enkrat poslušanje vredno več kot materialna, finančna in ne vem katera pomoč. Kajti, ko se pobereš, je veliko lažje iti naprej. Tudi z umetniki se lahko rečemo, da se veselimo življenja. Če vam samo podatek povem, za katerega je v začetku akcija. Res smo projekt Umetniki za Karitas imenovali akcija. Kasneje je to preraslo v projekt, saj je sestavljeno iz treh delov: kolonija, razstave, pomoč. In zaradi udeležbe številnih umetnikov, številnih ljubiteljev umetnosti, številnih ljudi, ki so ta dela posvojili, pa tudi zaradi številnih glasbenih umetnikov in občudovalcev, je to postalo že pravo gibanje. Da ne bom govorila na pamet, vam povem številke. 1480 imen umetnikov, v glavnem iz Slovenije, vendar še vedno iz vseh petih celin je zapisanih v naših katalogih. 2293 likovnih del je nastalo. Več kot 2000 jih že visi v domu nekega ali poslovnem prostoru človeka, ki je delo odkupil in daroval za Karitas. Današnja razstava je 249. Prepotovali smo Slovenijo po čez in po dolg, tretjič smo na Prevaljah. Bili smo, vsako leto gremo v Trst, v Gorico, bili smo na Dunaju, v Sarajevo, ta dela so bila celo v Bruslju in bili smo tudi v Rimu, tako da zadeva se širi in med ljudmi sporoča o lepem in dobrem. Morda boste rekli, izkupiček pa ni tako velik. Res ni velik, če gledamo številke. Verjetno, če bi hodili od vrat do vrat ali od donatorja do donatorja in prosili, bi verjetno zbrali več. Toda naš namen ni samo zbiranje in kopičenje, naš namen je tudi osveščanje ljudi, da si med seboj pomagajo. Jaz sem prepričana, da prav s tem projektom Umetniki za Karitas vabimo, prosimo in tudi se zahvaljujemo nekomu, ki je nad nami, da nam je dal to moč, da lahko to delamo. Zahvaljujemo se vsem, ki razstavo v odprtih rok sprejmejo. Zahvaljujem se pa tudi vsem vam, če vas bodo te slike nagovorile, če boste katero ponesli domov, pa naj vam sporoča, da ste ljubitelji lepega in dobrega. Hvala lepa. V Karitasu že nekaj vemo, predvsem iz naših domačih rogov, tudi prisotne so naše sodelavke Karitasa, ki jih lepo pozdravljamo. Vendar nam je gospa Ličnava povedala še veliko več o tej dejavnosti, ki je mogoče malo odmaknjena od nas. Da pa dovolimo, da pevci zazamejo sapo, mi pa napneme v ušesa. Prosim. Sunset Oh.
pripovedujem umetnostno zgodovinarko in umetnostno kritičarko gospo Ano Marijo Šabil-Šajn. Mi jo poznamo na Prevaljah, že večkrat je nastopila pri nas in vem, da najbrž nima sedaj lahke naloge, da bo iz tega šopka najrazličnejših umetnikov potegnila neko mnenje, neke besede. Ampak, kot sem že povedal, poznamo jo in mislim, da bo to lepo naredila. Prosim. Dame in gospodje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na odprtju današnje razstave, ki resnično predstavlja šopek likovnih del, ki so nastala na 21. mednarodni likovni koloniji umetniki za Karitas. V lanskem letu nam po zapletih na cesti ni uspelo priti na otvoritev in zato smo še toliko bolj veseli, da smo danes z vami. Kolonija umetniki za Karitas je, tako kot je povedala gospa Jožica, tradicionalna. 21 let se odvija na Sinjem vrhu in čez slabih 14 dni, natančno 15. avgusta, bo 12 novih slikarjev iz mednarodnega prostora prišlo na to čudovito Sinjo goro, da bi ustvarjalo, da bi povezalo lepoto likovnega nagovora z dobroto. Kajti kolonija je specifična. Vsa nastala likovna dela so namenjena prodaji oziroma pomoči ljudem v stiski. Vsako leto drugi ciljni skupini. Pred nami so dela, ki so nastala pod geslom Veselite se življenja. To geslo je bilo nedvomno za številne umetnike navdihujoče, pa vendar geslo, ki se iz leta v leto spreminja, ni predpisana tema, ni okvir, ki bi utesnjeval ustvarjalno svobodo posameznika. Je le impuls, utrinek, ki marsikomu usmeri misli raziskovanja in iskanja motivnih izhodišč. Ampak tale razstava oziroma vsaka razstava del nastalih na likovni koloniji umetniki za Karitas ne predstavlja le skupnega ustvarjanja, ustvarjanja z namenom, ampak, če jo širše gledamo, predstavlja tudi osveščanje ljudi, odpiranje pogleda v svet umetnosti, odpiranje pogleda na tako rekoč evropsko oziroma svetovno likovno sceno. Kajti v vseh teh letih smo na Sinjem vrhu pod okriljem kolonije umetniki za Karitas imeli avtorje čisto iz vseh petih celin. In preko njih resnično lahko doživljamo, kaj vse in na kakšen način se posameznik izraža, kaj predstavlja tisto, kar označujemo pod pojmom sodobna likovna umetnost. Tista, ki se bo zapisala tudi v zgodovino. Verjamem, da marsikatero delo, ki je nastalo na Sinjem vrhu, bo imelo moč in sposobnost večnega trajanja. Bo zapisano v zgodovino umetnosti. Kajti avtori, ki prihajajo na Sinji vrh, so skrbno, selektivno izbrani, za kar skrbi tudi strokovni svet. Med nami je bilo, so in bodo prišli še številni profesori različnih likovnih akademij, skratka avtori,
ki so uveljavljeni tako v posameznih domačih prostorih, kot tudi mnogo, mnogo širše. Posebnost kolonije je še dan odprtih vrat. Kolonija se vsako leto začne v ponedeljek in zaključi v petek. Četrtek pa je dan odprtih vrat, ko na Sinji vrh pridejo številni likovni ustvarjalci, bodi si udeleženci kolonij iz preteklih let, kot tisti, ki so na novo slišali za ta projekt, ki je resnično postal pravo gibanje in ima tudi pomembno vlogo med likovnimi ustvarjalci. Ob dnevu odprtih vrat pridejo umetniki na Sinji vrh, tam ustvarjajo ali pa dan namenijo druženju s svojimi kolegi. Dela darujejo v ta plemenit namen in njihova imena so potem zapisana na zadnjih straneh kataloga, ki ga vsako leto izdamo in ki tako strokovno in prijetno, razlagalno pospremi tudi vse te potujoče razstave, ki jih je vsako leto 10-15 od tekoče kolonije, vmes pa seveda potujejo tudi dela iz prejšnjih kolonij. Ta razstava vsebuje nekakšno sintezo izbranih avtorjev, ki so cel teden ustvarjali, del izbranih avtorjev, ki so cel teden ustvarjali na Sinjem vrhu, kot tudi darovalcev ter dela članov strokovnega sveta. Mojega dela ni, ker jaz znam samo besede zapisovati. V glavnem mi dovolite, da vas nekako na hitro popeljem skozi specifiko posameznega ustvarjalca, kajti resnično pravijo, da je vsako umetniško delo enkraten in neponovljiv del posameznika in zato si ta enkratnost, neponovljivost, svojstvenost posameznika resnično zasluži, da jo osvetlimo, da pokažemo, kaj je tisto, ki opredeljuje ustvarjalni karakter posameznega avtorja. Barbara Demšar, njena je tale sončna slika za nami, je slikarka, ki prihaja iz škofjeloškega ambienta in prav v tem prostoru krajina kot tematsko izhodišče še posebej gravitira. Ampak avtorica si je izbrala popolnoma svojstven način upodabljanja krajine. Njene krajine so toplih, živih, žarečih barv. Njeno slikarstvo je veselo in resnično soupada v lansko letno geslo Veselite se življenja. Veselo tudi zaradi njenega srečanja s težko boleznijo, ki jo premaguje res kot izjemna borka. V to pokrajino veselja, pozitivnega duha, avtorica intervenira z raznimi, povsem stiliziranimi simbolnimi znameni, v katerih se utrinjajo njene misli. Marija Efremova je avtorica, ki prihaja iz Makedonije, vendar jo je življenjska pot kot ambasadorko vodila od Londona preko Rima, trenutno pa živi v Trstu. Spoznali smo jo na razstavi v Rimu, ko je
V tistem trenutku, ko je že razstava stala, prinesla eno svojo sliko in je rekla, da bi želela sodelovati v tem projektu. Iz tega, tako rekoč mimobežnega srečanja, se je vzpostavila vez, ki jo je v lanskem letu tudi pripeljala na Sinji vrh. Marija Efremova se je slikarstva učila pri svoji mami, znani makedonski slikarki. Njeni motivi pripadajo imaginarnim krajinam in predstavljajo skupek nekakšnih vtisov, ki jih avtorica poveže v uravnoteženo kompozicijsko celoto, pri tem pa se poslužuje različnih stopenj stilizacije. Njen temperament pa nedvomno odkriva sama barvna skala. Črtomir Frelih je profesor na Ljubljanski pedagoški fakulteti, magister umetnosti, ki raziskuje svet umetnosti zelo poglobljeno in eksperimentalno. Trenutno njegova dela nekako cinično komunicirajo s politiko in nosijo naslov, cikel najnovejših del nosi naslov Lisice. Ampak pred časom je res zanimiv likovni dosegel s ciklom del, ki pripadajo Naturi Morti. Njegov šopek, samo eden, edini, ki je še ostal od cele plejade, ki jih je naredil na lanski likovni koloniji, govori o dialogu med slikarskimi in grafičnimi prvinami, o risbi in barvi in potrjuje njegovo eksperimentalno naravo umetnika samega. Brigitte Kolegar ali Ginko, slikarka, ki si je nadela tovrsten pseudonim, ki je izpeljanka njenega imena in priimka, hkrati pa tudi simbol, filozofija njenih razmišljanj, njenih ustvarjalnih usmeritev. Je avtorica, ki živi v bližini Gradca in nas je na Sinjem vrhu nagovorila stiliziranimi figuralnimi liki v ambientu, v katerem dominira ta specifična rastlina ginko. Slika v sliki, v simbiozi in kompozicijski uravnoteženosti. Lara Likar je mlada avtorica, izjemno perspektivna. Njen primarni poklic je specialna pedagogika, kjer je zaključila že magisterski študij. Vendar prav tako na pedagoški fakulteti obiskuje tudi oddelek za likovno pedagogiko. In na Sinjem vrhu je v grafični tehniki Vernimu ustvarila kar nekaj zanimivih portretnih podob pesnikov. In dokazala, da je črta, linija, to najbolj primarno, najbolj elementarno likovno izrazilo pravi koncentrat vsebinskosti. Je lahko obrisna linija njenih izrazno močnih portretnih upodobljencev. Adel Sejun je bil rojen v Bagdadu. Študiral je v Sarajevu na tamkajšnji likovni akademiji. Danes živi in ustvarja v Rodežu ob reki Soči. Svoj oziroma kulturološki naboj svojega ambienta je neprecenljivo bogatstvo, iz katerega črpa. In ta kulturološko bogata spoznanja nekako postavlja v zahodni modernistični in postmodernistični prostor.
živopisanost, moč linije, kaligrafsko tekoče, vse to so tiste prvine, ki jih avtor uporablja v svojem likovnem nagovoru. Upodobil nam je ribo med trsjem v močvirih, med Evfratom in Tigrisom. Carmen Smodiš prihaja iz Prekmurja. Verjetno jo poznate po njenih prispevkih za družino, pa tudi za Maurico. Zanima jo risba, ilustracija, karikatura. Med tehnikami tudi akvarel. Ta je omogoča hitrih likovnih reakcij, hitrih likovnih nagovorov. Njeno delo nosi naslov Življenje. In to prekipevanje življenja avtorica kaže tudi v sami kompozicijski zasnovi, kajti iz klasičnih okvirov formata stopijo posamezni pripovedni elementi v izven tega klasičnega slikovnega polja. Drugače pa je avtorica izoblikovala prepoznavne arhetipske figuralne like. Lucija Stramec se je rodila v Slovenj Gradcu, danes živi in ustvarja v Mariboru. Leta 2009 je prejela najvišjo nagrado, ki jo podeljuje za DSLU, to je nagrada majskega salona. Upodobila nam je javorjeve liste, prefinjeno skane s to drobno linijo belih niti, če se lahko tako izrazim, z igro med svetlobo in senco, z goščanjem, plastenjem posameznih linij, pa je dosegla tudi volumetričnost. Tanja Tanevska prihaja iz Makedonije, na podiplomskem študiju se je izobraževala tudi na Ljubljanski likovni akademiji. Njen najnovejši cikel predstavlja poklon Picassu. Ta avtor je še posebej pri srcu. Ustvarila je na Sinjem vrhu cikel glasbil, ki v katerem se na likovni ravni srečujejo linije, barve, strukture, teksture in tudi kolažni fragmenti. Veljko Toman, tam je v kotu, barvit z energijo, je akademski slikar, dolgoletni restaurator Mestnega muzeja v Ljubljani. Je človek z močno ekspresivno noto. In ta ekspresija se kaže tako v njegovih odločnih, vehementnih potezih, kot tudi v drznih, povsem avtorskih barvnih obravnavanjih. In tako diha tudi njegov pogled na čavan. Omenila sem, da svojimi deli na razstavi sodelujejo tudi strokovni sodelavci, čisto vsa niso več prisotna, ker so bila nekatera že prodana. Omenila bi Lucijana Bratuža in njegovo sliko, gre za dolgoletnega profesorja na Ljubljanski likovni akademiji. Potem imamo pri družini Karin Vajdoščini se porodila ta ideja kolonije. Silva Karin, profesorca likovne pedagogike in njen mož po narodnosti Kurt Azad Karim Karim. To je družina, kjer je resnično dobila obliko ta naša kolonija. Sta strokovna sodelavca in stalno prisotna na naših razstavah. Potem imamo Bogdana Sobana, predstavnika tako imenovane generativne umetnosti, generative art, pa dela Mire Ličen Krmpotič, Jožeta Bartolja, kulturnega urednika na Radio Ognjišče, Milene Gregorčič, Toneta Sajferta,
že omenjenega Azada Karima in slike Janeza Štrosa, ki predstavljajo razkrivanje njegovih podzavestnih stanj. Razstava je pa bogatejša še za dela darovalcev oziroma nekaj del je tudi iz prejšnjih kolonij. Nedvomno moram omeniti Dušana Strleta, slikarja iz Kamnika, ki se predstavlja kar s tremi slikami, pa Klaudija Tuto s tem razpelom, ki diha to njegovo mediteransko ustvarjalno orientacijo in na piedestal današnje razstave smo postavili tudi obraz, Kristusov obraz, delo ruskega, sibirskega slikarja Nikolaja Mašukova, ki danes oziroma že dve desetletji in pol živi in ustvarja v Sloveniji, vendar velja res za eminentnega avtorja. Bil je že dvakrat udeleženec kolonije umetniki za Karitas in vsako leto tudi darovalec. Ker smo, s tem sem jaz zaključila to svojo predstavitev, želim vam, da vas dela nagovorijo, ker pa smo tudi v galeriji, ki nosi ime po nam dragem človeku, žal že pokojnem, gospodu Andreju Grošlju, naj povem, da je tudi on sodeloval na koloniji umetniki za Karitas. V četrtek, 18. avgusta, imamo na Simjem vrhu dan odprtih vrat. Čeprav bo potrebna pot na drugi konec Slovenije, ste vsi dobrodošli oziroma lepo povabljeni. Uživajte v raznolikosti razstavljenih del in verjamem, da bodo zapeljala vaš pogled, če se bodo dotaknila še vaših src, potem pa je razstava nedvomno dosegla svoj cilj. Hvala lepa. Hvala za umetniške besede o umetnikih in njihovem ustvarjanju. To razpoloženje, ki nam je, so nam dala ta pojasnila, bojo pa nadgradili še naši pevci z glasbo. Zabila na grobu na rim.
Slovi razstavo gospod župnik Franc Brglez. Gospoda Brgleza smo pred nekaj dnevi umestili za župnika Marije Device na jezeru in danes je prilika, da se nam predstavi še v tej občinski stavbi na odprtju razstave Karitas. Prosim, gospod župnik. Tudi sam se pridružujem izrečenim pozdravom v prijetnem čudenju s poudarkom v veliki hvaležnosti do ustvarjalcev, umetnikov za Karitas, organizatorjev, pač vsakemu, ki ima svoj delež pri tem. Prostranost sveta je vse manjša. Cilje nam pomaga dosegati navigacija, a ne da. Navigacija. Umetnost je navigacija. In nič zastrašujoče naj ne rečem. Ko bo ta navigacija, ki se ji reče umetnost, odpovedala, bo kolaps. Zato hvala vsem, ki ravnate tudi v duhu letošnjega gesla na Sinjskem vrhu. Pogum ljudstva v deželi, govori Gospod. Ampak Gospod ima svoje glasnike in to ste umetniki za Karitas. Veste kaj, jaz bi vam dal višjo oceno. Ne bo narobe prav nič, če tisti veliki za izpustite in preproste imenujete umetniki Karitas. To, veste, je nekaj, kar nas presega in nas bo še bolj približalo z veličastni. Kaj vidimo? Exupéry naj nam pove in pomaga. Kdor hoče tole videti in kdor hoče videti umetnike Karitas, vse sodelavce, tisti ne more gledati z očmi, ampak s srcem. In tega vam želim. Umetniki Karitas pa, zavedajoč se ali ne, hoteli ali ne, kratko povedano, so blagoslov. Zato sedaj le blagoslov njim, vam, nam, z namenom, da bi tudi ta razstava pustila za seboj blagoslov. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Molimo, velik si Gospod, naš Bog. Mnogokrat in na mnogotere načine se razodevaš ljudem. Svoje besede si nam izročil v Svetem pismu, zapisane po navdihovanju Svetega Duha. Prisluhni našim prošnjam.
glasnikom Evangelija pomagaš, da oznanjajo tvojo besedo in ljudstvo učijo zveličavne omike. Oziraj se tudi na tiste, ki si jim v roke postavil čopič, da nam približajo tvoje veličastvo. Zato te prosimo, blagoslovi to razstavo, da nas bo s svojim duhovnim bogatstvom vodila k zemeljski in večni sreči. Pomagaj nam, da napredujemo v modrosti in kreposti, ter v luči Evangelija vsi gradimo boljši svet po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Navadno zaključimo, ubesedimo takole. Slava Očetu in Sinu. Pa recimo tako. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Ta razstava je v slavo Očeta, Sina in Svetega Duha. Pa naj bo s tem dejanjem, z blagoslovom, prav to želim, se zahvaljujem in bežim. Namreč imam mašo v domu ostareli. Hvala lepa in čestitke. Ja? Send you.